Hvala Jezus Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Zopet smo skupaj v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat smo na Krasu v
škofiji Koper. Lepo pozdravljam tukajšnjega gospoda župnika Antona v naši domači oddaji Bog vas živi. Tudi jaz vas in vse gledalce lepo pozdravljam. Morda bi vas na začetku prosil, če bi se našim gledalcem na kratko predstavili. Anton Požar. Na svet so me prinesli Sveti trije kralji leta 1939. Ime pa mi je posodil Sveti Anton Puščavnik. Sem župnik v Kobje glavi. Ime je malo nenavadno, vendar tako je. Osnovno šolo sem obiskoval v domačem kraju, v župniji Hrušica, kjer sem bil tudi krščen. Malo semenišče pa sem, v malem semenišču sem bil v Istri, v Pazinu. Tam sem tudi maturiral leta 1957. Tam so nam večkrat govorili o škofu Mahniču. Govorili so o njem z velikim spoštovanjem. Ravnatelj semenišča Božo Milanovič nam je ob neki priliki povedal tudi ta osebni dogodek iz njegovega življenja. Ko je bil dijak ali študent na obisku pri škofu Mahniču na otoku Krku, je bil povabljen tudi na kosilo. Ko so glavno jed opravili, zaužili, je rekel škof, vi se lepo še tukaj naprej pogovarjajte, jaz pa odhajam. Torej, škof Mahnič je bil med drugim tudi mož reda. Jaz si nekako štejem v čast, da sem sedaj v njegovi župniji, kjer je bil Mahnič rojen in krščen, in sem tako tudi gimnazijo študiral v Pazinu, kjer pravi poročilo, da je leta, če se ne motim, 1912. temeljni kamen škofijskega semenišča v Pazinu ali uradni naslov biskupsko semenište v Pazinu blagoslovil prav krški škof dr. Anton Mahnič. Teologijo sem končal v Ljubljani na teološki fakulteti. V Mašnika sem bil posvečen 29. junija 1962. Posvetil nas je tisto leto zadnjikrat novomašnike Božji služabnik Anton Volk. Potem sem bil eno leto nedeljski kaplan v Ilirski Bistrici in nato še dve leti redni kaplan. Leta 1965 sem dobil od pokojnega škofa dr. Janeza Jenka dekret za najvišjo župnijo v naši škofiji in menda tudi v Sloveniji kot župnijska cerkev vojsko nad Idrijo. Tam sem bil do leta 1973. Medtem sem tudi doživel lepo slovesnost ene nove maše, gospoda Vončina Srečkota. In za njim pa sta bila v bogoslovju še dva bogoslovca. Leta 1973 sem bil premeščen v Ilirsko Bistrico z namenom naj bi se ustanavljala nova župnija v samem mestu. Pri svetem Juriju smo rekli, ker je tam cerkev svetega Jurija. Tam sem bil 5 let, ker se ta delitev ni posrečila, sem bil potem premeščen, oziroma v soglasju za škofom, sem bil premeščen v Studeno pri Postojni, kjer sem bil 11 let. Od tam sem potem šel v slovensko Istro leta 1989. Sem šel v slovensko Istro, bival sem v obmejni župniji Pregara in upravljal še dve obmejni župniji Gradin in pa Hrvoj smo rekli.
po domače. To ste bili župniji, ki sta potem želeli ostati v Sloveniji. Od tam sem pa bil premeščen leta 1996, sem na Kras v župnijo Kobje glavo in soupravljam tudi župnijo Štanjel, ker pač v Štanjelu je med drugo svetovno vojno proti koncu leta 1944, tako so mi rekli ljudje, tam v prvi polovici septembra je bilo župnišče požgano in se tudi ni obnovilo. Iz župnišča so rešili v glavnem matične knjige in tudi nekaj malega arhiva. Matične knjige naj bi bile v cerkvi za oltarjem, kakor zgleda v družinski knjigi, je bila kar na tleh in se pozna vlaga v knjigi in tudi, da so jo načeli miši. Zato tudi ni vseh podatkov v tem, kar se tiče zgodovinskih nekaterih podatkov za Štanjel nimamo. Tukaj v Kobji glavi pa imamo prve podatke o cerkvi, napisane leta 1570 ali 71, ko je v arhivu Oglejske patriarhije napisano, kako je tukaj bil en vizitator, ki je preverjal, ali se uresničujejo po cerkvah predpisi Tridentinskega cerkvenega zbora, in tako je indirektno omenjeno, da so ga postregli v lopi pred cerkvijo. Potem imamo naslednji dokument, ta je pa pisan doma iz leta 1624, posvetilna listina glavnega oltarja, ki je točno datirana. Župnija Kobje glava je bila najprej vikarijat. Vikarijat je postala leta 1790, župnija pa šele leta 1936, ko so marsikatere te župnije tukaj na Krasu bile povzdignjene iz samostojnih vikarijatov v župnije. Matične knjige tukaj v Kobji glavi, kakor tudi v Štanjelu, so od leta 1785 naprej.
Koliko pa imate veroučence, gospod župnik? Verouk poučujem na dveh lokacijah, tukaj v Kobje glavi in pa v Štanjelu, kjer je tudi osnovna šola. Vseh veroučencev sem imel minulo veroučno leto 60. Od tega jih je bilo 5 iz sosednje župnije, ker hodijo v šolo v Štanju, so tudi tukaj obiskovali verouk. V Kobje glavi imam 11 veroučencev v dveh razredih, ostale pa v Štanjelu, pa ostale v Štanjelu 48. Tukaj v Kobje glavi imam 2 uri verouka na teden, v Štanjelu pa 6 ur. Veroučenci so pač taki, kakor povsod, ne, časih bolj pridni, v glavnem se da z njimi. Hvala Bogu. Nam lahko predstavite še župnijo Štanjel, v tej župniji je tudi krščen škof Anton Mamić. Ja, župnija Štanjel je kot župnija, uradno, juridično, je šele od leta 1936. Prvič pa je omenjena, saj koliko do zdaj vemo, kot samostojna enota 1631. In dokler ni postala samostojna enota Kobje glava 1790, je tudi Kobje glava spadala pod ta vikarijat Štanjel. Cirkev samo v Štanjelu nimamo točne letnice, iz načina zidave in pa zlasti kamnoseških znakov, ki se vidijo na podpornikih in na vratih, so arhitekti določili leto 1450 do 1460. V hodskem slogu barokizirana pa je bila tam okrog leta 1720, so bila gotska okna zazidana in pa odprta ta široka okna. Drugače, cerkev v Štanjelu je posvečena svetemu Danijelu, preroku. Ne? Od tot tudi ime Štanjel. Ne? Ime Štanjel v naših cerkvenih matičnih knjigah je prvi zapisano sredi leta 1878. Do takrat je pisano Sanctus Daniel, Este Daniel. In to je očitno, ne, Sveti Daniel, Šent Daniel in potem je prišlo Štanjel. Od kdaj ljudje kličejo Štanjel, pa ne vemo, kot sem dejal, ker je bil arhiv po večini uničen v župnišču, in v gradu isto leto, tudi ker je bil grad požgan, je tam tudi ves arhivski material zgorel. Župnija Štanjel ima podružnico Hruševica, kjer je tudi pokopališče, in je še podružnica rojstni kraj škofa Božjega služabnika Antona Mahniča Kobdil, in potem malo bolj oddaljena vas Ljukovec. Tako da župnija Štanjel šteje tam približno 730 duš. Težko je določiti, točno eni so prijavljeni, pa ne živijo tukaj, drugi so živijo tukaj, pa niso prijavljeni tukaj. Ne? Nedeljnikov pa nas ni prav veliko v Štanjelu, tako kadar je boljši obisk z otroci v red, ki je do 100. Ne? Smo pred glavnim oltarjem in nad njim gledamo v sliko svetega Danijela preroka med levi. Slike na zidu prezbiterju so iz leta 1901, prav tako slika na stropu ladje. Naslikal jih je goriški slikar Del Neri. Smo pred glavnim oltarjem, kjer je relief v marmorju
svetega Danijela med levi in tukaj je upodobljen naš Štanjelski grad. Tukaj je kvadrata stolp, na katerem sedaj visijo zastave. Matere Božje brezmadežne je od slikarja Tominca, prav tako živel je v Gorici. Znan je bolj kot portretist in zato se vidi, da na tej sliki še posebej občudujemo obraz Matere Božje. Na desni strani pa je slika svetega Silvestra. Ampak spodaj je Andrej, apostol, ki ga poznamo po Andrejevem križu, v obliki črke X, na levi strani pa drži ključe, to je sveti Peter. Za tega Lichtenreithije, avtor te slike, je posebej značilno, da je bil mojster kompozicije. Trije možje so naslikani in še zmeraj je kaj prostora. Tako da pravijo umetniki, da je to znal, torej je bil mojster kompozicije. Smo v cerkvi svetega Danijela v Štanjelu, ob krstnem kamnu, kjer je bil krščen Božji služabnik Anton Mahnič. Tukaj je bila krstna voda in tukaj se je oblilo otroka po glavi in tukaj je odtekala. Je pa bila voda vedno v temi, tako da je zdržala kar 9 mesecev. Pred koncilom se je krstna voda blagoslovila 2krat v cerkvenem letu. Na Veliko soboto, kot zdaj, in potem še na Binkoštno soboto. In tista voda od Binkoštne sobote se je dala sem v krstilnik, tukaj, in s to se je krščevalo otroke do naslednje velike noči. Da je pa voda obstala nepokvarjena oziroma da se ne bi kaj zapaslo v njej, je pa bila v kamniti posodi in zaprta v temi, ker v temi pa ne živi nič. Smo pred stranskim oltarjem roženvenske Matere Božje. Ta kip je iz kartona in prevlečen s tanko snavjo voska. Zato so vsi taki kipi zaščiteni z steklom, ker je treba biti zelo previden, ko se jih čisti. Smo pred stranskim oltarjem, ki ima pravzaprav 2 imeni. Ali oltar svetih 3 kraljev pri Jezusu, ali pa lahko rečemo tudi oltar svete družine. Prikazuje torej prihod svetih 3 kraljev in njihovo čiščenje, tako da pri nas imamo jaslice celo leto. Sliko obisk svetih 3 kraljev pri Jezusu je naslikal leta 1907. Slikar Del Neri. Prezbiterij je bil poslikan z freskami, kar se tudi na tem odtenku vidi. Smo pred spominsko ploščo, ki so jo postavili ob 120-letnici rojstva in 50-letnici smrti Božjega služabnika doktorja Antona Mahniča. Namreč, ko so to ploščo postavljali, so bili malo v zadregi, koga napisati, kdo je to postavil. Marsikje so se podpisali drugi, da bi se pa podpisali tudi pod to ploščo, niso takrat še upali in zato so dali napis Štanjelski rojaki. Blagoslovil pa jo je pokojni škof doktor Janez Jenko. Napisane so njegove znane besede, kjer je resnica, tam je končna zmaga, tako gotovo, kot je Bog v nebesih.
Pred seboj imamo družinsko knjigo družine Mahnič. On je bil prvi otrok, rojen 1850, 14. septembra. In tukaj je zapisana smrt, umrl 1920, 14. decembra. Tu se vidi objedenost od Mišev rojstne oziroma krstne knjige. V župniji Štanjev v podružnici Kobdil je bil rojen božji služabnik dr. Anton Mahnič. Rojen je bil 1850. leta, 14. septembra. Postal je profesor bogoslovja v Gorici in takrat je tudi urejal in v glavnem tudi sam pisal. Kot profesor v Gorici je pisal v časnik Rimski katolik, največkrat tudi večino člankov sam. Takrat so ga sprejemali v slovenski javnosti nekako podobno, kakor tudi danes sprejemajo katoliške izobražence. Sam pa je bil dokaj toleranten do njih. V neki številki sem našel v tem časopisu tudi vse izraze, s katerimi so ga zmerjali. Tako da je dal temu naslov prav litanije, ne? S kakšnimi vse izrazi so ga zmerjali. Leta 1897. je bil imenovan za škofa na otoku Krku. Zakaj? Ker takrat je tudi otok Krk spadal pod metropolijo Goriško. Slišal sem to govorjenje, da je bila takrat možnost, da bi postal škof v Trstu, je bilo tudi spražnjeno mesto. Vendar oblast si je mislila na otoku Krku, bo bolj daleč in ne bomo imeli toliko opravka z njim, ker je tudi zagovarjal pravice Slovencev. No in so ga poslali na otok Krk v tihem upanju, da če je že bil doma tako načelen, da bo na otoku Krku gotovo zadušil glagolico. In ko je on tja prišel, ni tega naredil, ampak se je lotil študija. In večkrat so ga spraševali, kdaj bo to prepovedal. In on je odgovarjal, še študiram, študiram, kaj je to. In leta 1902. je ustanovil Staroslavensko akademijo. Poklical je iz Prage ene slaviste, ki so ustanovili to ustanovo v škofijskem dvorcu na Krku, kjer so proučevali in študirali glagolice. Po prvi svetovni vojni so za nekaj časa bili na otoku Krku Italijani. Ta čas pa jim ni bil škof Mahnič nič po volji. Zvijačo so ga odpeljali v konfinacijo dol blizu Rima. Je pa tam tudi zbolel in potem leta 1920. so mu omogočili, da bi se vrnil v Jugoslavijo. In šel je v Zagreb, vendar bolezen je tako napredovala, da je v Zagrebu 14. decembra 1920. tudi umrl in v Zagrebu so ga pokopali v samostanu na Ksaverju. Je pa tam počival vse do leta 2002. Namreč njegovi zvesti učenci, ko je bil na Krku, si je ustvaril kar
veliko skupnost mladih izobražencev, ki so sledili njegovi usmeritvi. In ti, ko je bil potem pokopan v Zagrebu, niso želeli, da bi se njegovo truplo posmrtne ostanke prepeljalo tudi po drugi svetovni vojni na Krk in šele leta, kot sem dejal, 2002. je to dozorelo in so dovolili, da so se njegovi ostanki slovesno prenesli na otok Krk in ob tej priložnosti sem se te slovesnosti tudi jaz udeležil z enim avtobusom naše farano iz župnije Štanje. Kako pa vidite, gospod župnik, škofa doktora Antona Mahniča, vi kot duhovnik? Ja, najprej me je veselo presenetila novica, da je postal Božji služabnik. Kolikor sem kaj slišal od tega našega ravnatelja Boža Milanoviča, so ga imeli na otoku Krku zelo v velikem spoštovanju. In tudi mladina tistega časa, študentje, so mu sledili. In imenovali so takrat to gibanje, če se ne motim, katolički pokret. Ne? In so mu tako, da je imel za seboj kar določeno število mladih izobražencev, ki so se zauzemali za katoliška načela. In on je bil enako dosleden pri sebi, kakor tudi pri drugih. Pri škofu Božjemu služabniku Antonu Mahniču se me posebej dotakne ta njegova načelnost. In kakor so pripovedovali, še posebej, ko je bil prenos njegovih posmrtnih ostankov na otok, na otok Krk v Stolnico, so poudarjali, kako se sadovi njegovega delovanja, kako so še vidni. Skrbel je za duhovnike, da so imeli duhovne vaje doma. Pri bogoslužju pa se je zavzemal, da se je ta stara pisava oziroma glagolica ohranjala pri bogoslužju. Drugače v Štanjelu pa pri vernikih kakšnega večjega spomina na njega nisem zasledil. So pa vsi z veseljem sprijeli to, da je postal Božji služabnik. Po osamosvojitvi je prišlo tudi nekaj zanimivega. Namreč ob 80-letnici smrti in pa 150-letnici rojstva je prišla pobuda s strani laikov. In to ne iz našega kraja, ampak od drugod, da smo mu postavili doprsni kip pri vratih v zakristijo. Ta doprsni kip je izdelal kipar Eugen Guštin, doba tukaj iz Repentabra, isti umetnik, ki je napravil v Prešernovi rojstni hiši doprsni kip škofa Božjega služabnika Antona Volka. Še poprej pa so mu postavili ploščo v cerkvi, Štanjelski cerkvi, ki jo je blagoslovil dr. Janez Jenko. Ta doprsni kip pri zakristiji pa je leta 2000 blagoslovil škof Metod Pirih in takrat je bila tudi dobro obiskana slovesnost.
rojstna hiša Božjega služabnika Antona Mahniča v Kobdilju je med obema vojnama pogorela. Namreč njegovi sorodniki so se umaknili pred fašizmom v Jugoslavijo in so v tej hiši bivali tuji ljudje in zgodila se je nesreča, da je rojstna hiša dotal pogorela. Jaz pa še moram naše gledalce oddaje Pot potih povabiti na krščanski portal JKC, ki je v lasti Škofovske konference v Ljubljani, kjer smo pravzaprav pripravili oddajo o Škofu Mahniču. Na grobo Antona Mahniča ljudje so prihajali, mladi, starejši, in so v tihoti molili. In mislim, da so to tisti plodovi dela Škofa Mahniča, za katere se je zavzemal in katere je tudi gospod župnik prav kar povedal. Tu je krstna knjiga, kjer se vidi datum 14. september 1850, ko je bil krščen Božji služabnik Anton Mahnič in pozneje je nekdo dodal episkopus Škof. Kateri so pa duhovni poklici, ki so nastali v vaših župnijah? Tukaj v Kobjeglavi so še žive štiri sestre Notredamke, ki živijo v Stari Gorici. Od tukaj je bil tudi doma dolgo let organist na Sveti Gori, brat Rudi. So še nekateri tudi duhovni poklici, ki so pa že malo odmaknjeni. V Štanjelu pa živečih ni, so pa bili nekateri dokaj znani duhovni poklici. Tako je bil v Štanjelu rojen tako imenovani trentarski župnik Josip Abram. Potem sta bila iz Kobdilja dva brata Kos. No, pred kakšnim desetletjem je pa umrl tudi v Štanjelu rojen duhovnik Anton Pilat. Zdaj nam pa ne preostane drugega, kakor da molimo za nove duhovne poklice. Čisto brez molitve nismo. V Štanjelu se sicer zbira zelo majhna molitvena skupina. Vsak petek po maši imamo molitveno uro za duhovne poklice. Zmolimo rožni venec in pa še litanije in pa še blagoslov. To ste tudi zelo lepo povedali. Bila tudi Krištova nedelja, tudi zbirali se tudi za dar za misijone in tudi v tej smeri kot duhovnik skrbite, da je župnija živa, da povežete občestvo. No, kar se teh duhovnih reči tiče, se trudim, da vse stvari, ki so določene od škofije, tudi doma naredimo oziroma sledimo tem navodilom. No, tudi za Krištofovo nedeljo je blagoslov vozil v obeh župnijah. Zbrali nismo prav veliko, no, ampak za kakšen liter goriva. Tukaj v Kobjeglavi je bilo 232 evrov, v Štanjelu pa 200 evrov. Torej, kakšno rezervno gumo ali pa kakšen liter goriva bodo lahko s tem denarjem kupili. Pravijo pa kamen na kamen, pa ne stane polača, ne? Ja. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Da nam sonce vsak dan sija in ogriva nam življenje, razsvetljuje pod vseh tistih, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvizde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, ki
so kakor moje sestre. Hvala ti, o moj Gospod. Na nebo si jih postavi. Hvala ti, o moj Gospod. In jih dal sem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod. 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 Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani. Za pogumne v utrpljenju. Hvala ti, o moj Gospod. Ki odpuščajo ljubezni. Hvala ti, o moj Gospod. Daj svoj mir in moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod. Oživljenje začeri se. Hvala ti, o moj Gospod. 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 In za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek. A če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu. Hvala ti, o moj Gospod. Tvoj dan je vsem ljudini. Hvala ti, o moj Gospod. Za življenje vseh otrov. Hvala ti, o moj Gospod. Ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod. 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 Pojem ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod. In po meni sem se stvarstvo. Hvala ti, o moj Gospod. Zahvaljuje ti ponižno. Hvala ti, o moj Gospod. Ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj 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 Gospod. Kot vidite, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, gostim Jezusovega duhovnika Antona, kako pa vi vidite družino danes in takrat, ko ste še vi otrok? Ja, ko sem bil otrok, lahko povem samo o naši družini. Ni bila družina kaj posebnega, vendar molilo se je rožni venec bolj v zimskem času. Ne? Drugače ob nedeljah smo redno obiskovali mašo. Ko se zdaj kaj malo mislim nazaj, občuduje mamo, kako je lahko pripravila obleko za 6 otrok, ko smo vsi otroci ob nedeljah hodili k maši. No, večkrat so nas starši poslali tudi v popoldanski pobožnosti, ki smo jih i pri nas rekli večernice. Tukaj pa, oziroma sedaj, kako gledam na družino tukaj, ja, pogledi so včasih malo zaskrbljujoči. Ne? Še posebej izgleda, da ni veliko molitve. To se vidi potem, ko je treba otroke učiti Oče naš pa zdravo Marijo pa verouku. Moram pa povedati, da ne vse so tudi častne izjeme, vendar se mi zdi, in pa tudi nedeljska maša, še posebej v počitnicah, je dokaj obisk maše, je dokaj okrnjen. Lahko jih malo zagovorim, da so morda pri starih starših na deželi ali da so ravno tisto nedeljo nekje na morju, no, ampak enostavno pri maši jih ni. Ne. Opažam pa tudi to, da tudi otroci, ki odraščajo, so vse druge obveznosti ob nedeljah bolj pomembne, kakor nedeljska sveta maša. Prav je, da se dijaki, recimo, imajo skrbi, recimo, z glasbo
ali pa s športom, ampak kadar so pri teh vajah, jih pa ob nedeljah saj večine ni pri maši. To je res. Je pa verjetno tudi to drži, da pravzaprav, če starši ne dajo z tistega vzora otroku, potem tudi otrok ni, ampak verjetno in pri tem pa je tudi detki pa babice rešujejo in bodo tudi verjetno rešili krščanstvo. Ja, to je res in hvala Bogu je tudi nekaj časnih izjem, kjer starši redno prihajajo z otroci k maši. Jih ne pripeljejo, pa pustijo, ampak se pripeljejo in gredo vsi skupaj k maši. So pa tudi nekateri starši neki z grenkobo v srcu prihajajo sami še k maši, otrokom se pa v nedeljo zjutraj spi, ampak se vidi na teh starših ta zaskrbljenost in ta briga oziroma zaskrbljenost z eno besedo. Kako pa vidite vašo mladino, vaše župnike, spočupnike? Ja, to je pa posebno vprašanje. Namreč, če gledamo z ene strani, je bilo razveseljivo dejstvo. Osemkrat smo tukaj imeli oratorij cel teden. In takrat se je kar lepo število mladih iz obeh župni, pa tudi nekaj iz sosednjih župni, so se lepo udejstvovali kot animatorji. Letos pa je ta vnema nekoliko opešala, sicer do neke mere opravičljivo. Ti študentje so mnogi, večina njih je diplomirala ali je pa pred diplomo, nekateri v tej finančni stiski so dobili službo ravno ta mesec, tako da letos po osmih letih ni bilo tega oratorija. Drugače pa obisk doraščajočih je odvisen od staršev. Prva leta po osnovni šoli še kar nekateri držijo, potem pa obnemorejo marsikateri. Kakšni so pa spomini na lansko slovesnost, ko ste praznovali Zlato mašo? Hvala Bogu in ljudem sem napisal na podobici, da mi je Bog dal dočakati to obletnico. Glavno slovesnost sem je v rojstni župniji, ker je sovpadal isti datum in isti dan. To je 1. julij, nova maša 1962, no in Zlata maša 1. julij 2012 v rojstni župniji Hrušica. Naslednjo nedeljo, 8. julija, je bila ponovitev Zlate maše tukaj v župniji Kobje glava, ker se je res vsa župnija lepo potrudila in tudi, kot so mi povedali, so vsi sodelovali pri tej pripravi te slovesnosti. Za župnijo Štanjev pa smo se župnijskim svetom dogovorili, da bi bilo najbolje, da je to v jeseni, ker so bili že dopusti in tako sem imel v Štanjelu ponovitev Zlate maše na Roženvensko nedeljo, to se pravi prvo nedeljo v oktobru, ko je tudi šagra. Zanimivo je to, da v Štanjelu ni šagra ali žegnanje, po slovensko ne šagra je bolj lokalni izraz za svetega Danijela, ampak je to žegnanje na Roženvensko nedeljo, prvo nedeljo v mesecu oktobru. Gospod župnik, moram vas še vprašati. Da kljub Zlati maši, služenju Bogu, Jezusu, temu težkemu duhovnemu poklicu, tudi lepemu, da še vedno je na vas ostaja tista vedrina, da še vedno poskušate najti za človeka čas, da obmarjate, odkje je imate moč za vso to vedrino? Ja, moč daje Božja milost. Ne? Vsak dan je stik z molitvijo, redno molitvijo, ki pravimo
molitveno bogoslužje ali stari duhovniki, kar brevir, in pa potem druge pobožnosti. Ne? Kaj bi pa podložili na srce našim gledalcem oddaje Pot poti ob koncu te zanimive oddaje? Predvsem bi položil na srce gledalcem tole, da bi se radi priporočali Božjemu služabniku Antonu Mahniču v duhovnih in pa telesnih zadevah. Skoraj sami niti ne vemo, kakšnega priprošnika smo pri Bogu tudi dobili. Sam je bil zvest Bogu, pa prosimo za zvestobo Bogu tudi vsak zase. Gledali ste najbolj gledano krščansko oddajo Pot poti. Gostili smo Jezusovega duhovnika, župnika Antona. Gospod župnik Anton, 50 let duhovništva, Zlata maša. Tukaj je verjetno beseda hvala tudi z moje strani, pa verjetno tudi iz naših cenih gledalcev. Podelili ste nam veliko plemenitih misli, pričevanja. Tukaj bi lahko samo dejal, da vam naj Bog povrne v večnosti za vse tisto, kar ste naredili dobrega, plemenitega, temu malemu, bogemu, kmečkemu človeku, da ste mu znali prisluhniti, svetovati, biti pomoč na duhovni poti in naj vam Bog povrne v večnosti za vse dobro in v življenju še vam želim veliko zdravja in obilo Božjega, blagoslova in še veliko, dobre, veliko plemenitih duhovnih let. Bog vas usliši in hvala lepa za povabilo. Poklonim. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam iz Krasa z tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidanja oddaje Pot poti, kjer bomo med sestrami v sosednji državi Hrvaški. Bodite z nami in z Bogom. Varuje naj te vidno posud.